Takle. Zdaj pa imamo mi tole lučke, sam tole še moram malo popraviti, pa višji dati, če ne se bo kdo še zahaklo. In ja. No, pol ko smo se pa razpakirali, smo šli pa naprej na plažo. Kde kože bi jo? To je fajn. Vreme je top. Evo ga, vreme je, zastavca je, morje je. Drugi dan smo se zbudili, pa smo lahko šli na boat party, pa največja fora je bila, da nismo videli, kam moramo hoditi. Pride Stef in sem mi rekel, da me lahko s kombijom zapeljete tja, ker oziroma pač, a lahko jem v kombi noter, ker sem mislil, da ga oni na ladico, ne. Prijemo v kombi, pa smo kar zadi šli, ko imaš nune vrate, smo zadi šli, pa čista tema. Ti mater, kje smo pa mi? No, daj pel, daj. Se peljamo, tako malo. Jaz reče, ne, sej, da gete na boat party, ne? Pa oni tak, ne, mi ne gremo tja. Jaz tako, hej, hej, čaki, čaki. Po boat partiju smo šli v apartma, za 2 urce smo imeli cajta in smo lahko naredili koktejle. Zdaj je poli, narediš modno. Zdaj bi na čest. Kaj, kaj to? Kaj to? Kaj ima to? Ne, no, daš, daj. Daj, narediš. Daj, mu pilote. Ne, moš narediš. A si da smoči, da jo pritergaš. Ok, moš zdaj, skoraj. Daj to vrlo. Kaj, v glavnem, mi smo zdaj tu na morju in zdaj gremo na Mambo Kingse. Glasa nijam neki velik več, ampak bože. Jaz ne obstajam. Evo ga, on ne obstaja, očitno. Ampak ja, zdaj gremo na Mambo Kingse, tak tja nekam je, so. Upam, da niso davci, tukaj imamo celo hladilno torbo koktejla in je kar težek za nas, ampak bomo že nekako. Drugi dan, tretji dan, jaz glasa nijem skoraj nič več. Zdaj pa imamo tudi te špegle, ko si kao, da ti simulira, kako si pijan. To so neke ekstremna stopnja, nočni efekt. In potem pač, ko si daš gor, je tako, da bi bil pijan. Nočni. Ko? Ej, to je tezi.
Ej, sam, če sem pa jaz prvi človek, ko jem suši v Poreču, to pa res ne vem, to bo zdaj tako pasno, top. V glavnem, ok, sobe rajš nam kazal, ko je raztur noter, drugač, to zale je kar ekstra, še zadnji večer imamo, pa še cel dan pred nam. Danes je Siddharta, drugač vreme super, topel je skozi edin, zvečer pa po noči je malo mrzl, pa se moš mrčkin oblečiš, ampak drugač pa mua. Pa prej sem šel v vodo, pa je bila malo mrzla, malo mrzla, tako da ja. Jaz bi ti mi rekel live. In pol vidiš folk, ko balinčkajo. Blizu. Noro. Samo razgled pa je. Evo ga, to je to za ta teden. Fajn smo se ga. Glasa nijam skor nič, oziroma dele sem malo boljši, ampak v mi smo ga čist zmanjkali, zdaj sem malo boljši, tako da ne se pozabiti, subscribe-ati na džonglo, lajkati video, zvončko vključite, pa če še hočete kak tak video videti, komentirajte spodaj, posvetimo. Aj, čau!